iz knjige Tek na mestu. Renata Salecelj. Kdo služi s podobami revščine? Ob pogledu na šokantne slike in dokumentarne filme iz najbolj revnih predelov sveta se zastavi vprašanje, kdo z njimi zasluži in ali imajo reveži kakšno korist od tega, da so upodobljeni v zahodnih časopisih ali na ogled v televizijskih oddajah. Očitno je, da s podobami revščine služijo mediji, pa tudi fotoreporterji in televizijski producenti iz bogatih držav. Mnogi, ki so objekt bolečih posnetkov revščine ali vojnega trpljenja, velikokrat sploh ne vedo, da so postali slavni in da jih s fotografij pozna ves svet. To se je zgodilo prej največkrat objavljeni fotografiji National Geographic, afganistanske deklice z zelenimi očmi, ki je že desetletje uporabljena na reklamah za to revijo. Fotografija deklice, ki s pretresljivim lepimi očmi nemo zre v kamero, je zahodne opazovalce postala ikona ljudi iz tretjega sveta. Deklica ima pokrite lase in je revno oblečena. Ima pa pronicljiv pogled. Toda pomembno je, da ima zeleno-modre oči. Prav dejstvo, da barve njenih oči običajno ne najdemo v tretjem svetu, jo je naredilo privlačno za opazovalce iz razvitega sveta. Deklica je namreč zaradi oči podobna zahodnjakom. Njena drugost je manj moteča. Z njo se lažje identificiramo, ker ima nekaj, kar je nam podobno. Ta fotografija je bila prvič predstavljena v National Geographicu leta 1985. Posneta je bila leto prej, ko se je v času afganistansko-ruske vojne veliko afganistanskih beguncev zateklo v Pakistan. V eno od tamkajšnjih begunskih taborišč je fotograf Steve McCurry spremljal trpenje beguncev. Eden njegovih zadnjih posnetkov dolgega dneva, dokumentiranja, trpljenja, je bila sramežljiva deklica, ki se je v taborišču znašla potem, ko si Rusi ubili starši. Ko je fotograf nagovoril, je bila jezna in prestrašena, saj še nikoli ni bila fotografirana. McCurry se ni niti najmanj pričakoval, da bo fotografija te deklice dotaknila src toliko ljudi in da bo njena podoba nenehno uporabljena v medijih. Ob vsej slavi te afganistanske deklice pa nihče ni vedel, kako je ime in kje živi. Šele čez 17 let se je filmska ekipa National Geographic odločila, da je skupaj s fotografom poišče. Leta 2002 so se po namigu nekdanjega begunca afganistanskega taborišča odpravili v gorovje Tora Bora v Afganistanu in v zahodni vasici našli žensko po imenu Sharbat Gula, ki se je spomnila, da je nekoč fotografiral neki zahodnjak. Sharbat je bila zelo revna, mati treh otrok, poročena s konzervativnim muslimanom. Da bi se producenti oddaje o iskanju afganistanske deklice prepričali, da je Sharbat res ta deklica, so za pomoč prosili strokovnjake ameriške univerze. In to so proučili, ali se barva Sharbatovih oči ujema s tisto iz fotografije. Problem pa je seveda bil, kako prepričati Sharbat, da je znova fotografirajo. Šele ko je soprog dovolil, se je nastavila fotografu, ni pa hotela gledati v oči ali se mu nasmehniti. Za trenutek so po vsem svetu zakrožile fotografije Sharbat, ki v roki drži National Geographic s svojo otroško podobo na naslovnici. Komentarji njenih posnetkov so podarjali, kako postarana je vedeti
za žensko, ki je naj bi imela le 29 let, kako zelo jo je življenje zderalo, kako so se ji travme tega, da živi v državi, ki že desetletja v vojni in kjer je vsaka družina šla skozi bolečine, izgube, zarezane globoko v obraz. Šarvat je bila seveda kmalo pozabljena od dejstva, da je njena podoba že desetletje upodobljena na reklamih National Geographica. In do tega nima nobene koristi. Če National Geographic tako navdušen to žensko, se lahko vprašamo, zakaj še vedno uporablja njeno podobo iz časa, ko je imela 12 let in ne zadnje podobe. Vprašamo se lahko tudi, ali je Šarbat sploh strinja, da se njena podoba iz mladosti kar naprej uporablja v medijih. Da bi nizozemski umetnik Renzo Martens raziskal vprašanje upodabljanja trpljenja in revščine v zahodnih medijih, se je odločil posneti film epizoda 3 Uživaj revščino. Film se sprašuje, kdo služi s podobami revščine in ali imajo revni sploh kaj od tega, da mediji podajajo podobe njihovega trpljenja. Ker revni nimajo za prodati ničesar drugega kot svojo revščino, se je Martens projekt dotaknil tudi problema, kako bi revni svojo revščino lahko kaj zaslužili. Film izhaja iz predpostavke, da bi bilo najbolje, če bi revni sami fotografirajo svojo revščino in fotografije na to prodajo zahodnim medijem. V revni vasici v Kongu je Martens našel lokalne fotografe, ki so slabo služili s fotografiranje porok in podobnih vaških dogodkov. Predlagal jim je, naj raje začnejo fotografirati podobe revščine in trpljenja iz svojega vsakdanjega življenja. Naj naredijo posnetki lačnih otrok, posiljenih žensk, umirajočih revežev in podobno. To idejo so zgrabili in začeli prinašati grozljive fotografije raznovrstnih podob trpečih ljudi. Ko je Martens prek predstavnika organizacije Zdravniki brez meja poskušal urediti, da bi lokalni fotografi dobili novinarske izkaznice, da bi potem lahko prodajali svoje fotografije, je njegov predlog naletel na veliko zgražanje. Dejstvo, da bi revni prodajali podobe revščine, je bilo preveč grozljivo za predstavnike humanitarnih organizacij in zahodnih medijev. Sprožilo je ogrožanje in gnus. Na vprašanje, zakaj so takšne fotografije dobro prodajajo, če jim ponujemo zahodni fotografi, so lokalni fotografi dobili cinični odgovor, da njihove fotografije tehnično niso najboljše kakovosti. Martensov umetniški eksperiment se je končal splošnim zgražanjem sodelujočih, revni fotografi, ki niso nič zaslužili, pa so bili jezni in ponižani. Zahodni opazovalci pa so kritizirali umetnika, ki je imel le on korist od tega projekta, ker je svoj film začel prikazovati na mednarodnih festivalih. Na zahodu je revščina večkrat dojeta kot nekaj, kar lahko prinaša dobiček. V londonskem muzeju Tate Modern je bila leta 2010 na ogled razstava o tem, kako so razni načini skritega opazovanja prikazani v umetnosti. Obiskovalci so lahko videli, kako so fotografi že od prvih začetkov fotografije radi skrito fotografirali revščino. S skritimi kamerami so poskušali posneti, kakšna je videti revščina. Reveže so poskušali videti v kamero tako, da jih ti ne bi opazili, kot da bi šli tako prikrito lahko pokazali, kakšna je videti revščina. Če so podobe revščine že od nekdaj fascinirale fotografije, medije ter njihove bralce in gledalce in če se s tem podobami žal vseli služili tisti, ki so jih posneli in objavili, pa je bilo že od nekdaj dramatično opazovati,
dok ova revčina dojema podobe njih samih. Kongovska vaščani so ob koncu projekta Martensa vprašali, ali se vdaj vrnil in jim pokazal film, ki ga je v njih posnel. Martin se odkrito dejal, da ne. Tudi na vprašanje vaščanov, ali lahko kako pomaga, je dejal, da to ni njegova naloga. Na vprašanje zahodnih novinarjev, kako sam poimenuje svoj kontroverzni projekt, pa je dejal, da se zaveda, da je bil hkrati opazovalec in povzročitelj trpljenja, ter da ne more biti rešitelj, ker je določen z institucijami, ki s svojimi mehanizmi, močmi, to trpljenje povzročajo. Priznal je, da se nima namena pretvarjati, da bi s tem, ko svojimi fotografom pokaže na tržno logiko, ki je v ozadju, prodajo podobe revščine, lahko pomaga revežem. Po Martensu je najbolje, da pač sprejmejo, da bo tisti s kamero vselej izkoriščal, ker je pač vpleten v odnose oblasti, ki so povezani s produkcijo, distribucijo in prodajo podob. Toda, ko so odnedaj povzročitelji nasilja radi sklicujejo na tezo, so samo spoštovali zahteve nadrejenih, danes opazovalci nasilja in revščine radi podarjajo, da le kažejo stvari takšne, kot so. Skupno obojim je, da sebe dojemamo kot žrtve nevarnih mehanizmov oblasti. Prave žrtve nasilja in revščine pa so jih samo za dekoracijo na reklamnih panojih ali umetniških galerijah.